ADR, a ne, to gre za mednarodni sporazum o cestnem prevozu nevarnega blaga in na vsake dve leti se ta pravilnik spreminja. Zdaj je že v veljavi, od 1.1.2019 je v veljavi pač ADR, ta nov ADR, ampak smo pa še v prehodnem obdobju. Osnovno prehodno obdobje je 6 mesecev, to se pravi prve pol leta. Imamo še časa, da se tem novim zadevam, novim zakonom oziroma novim predpisom, določbam, da se nekam s tem seznanimo in jih začnemo tudi v praksi uporabljati.